Statistični urad je narodni zaklad, že 80 let. Statistični urad Republike Slovenije, na kratko SURS, letos praznuje 80. obletnico. Zbrali, obdelali in objavili so že neverjetno količino podatkov. V teh 8 SURSovih desetletjih najdemo številne mejnike, zanimivosti in tudi anekdote. O zgodovini statističnega urada sem se pogovarjala z Ireno Svetin iz oddelka za objavljanje podatkov. Statistični urad praznuje 80. obletnico ustanovitve, ustanovljen je bil leta 1944, kako si lahko razlagamo to ustanovitev leta 1944 in seveda, kar je bistveno, kakšne naloge so dodelili temu novemu statističnemu uradu takrat. Statistični urad je bil ustanovljen 19. avgusta 1944 z sklepom predsedstva Slovenskega narodno-osvobodilnega sveta. O pomenu statistike v Sloveniji govori dejstvo, da je bil urad v srednje statistično telo ustanovljeno že med samo drugo svetovno vojno, čeprav dejansko je pa zaživel šele po vojni, to je bilo že junija 1945. Ob ustanovitvi je urad dobil 3 naloge, in sicer koordinacijo statističnega dela, vzgojo statističnega kadra in pa vzgojo množic. To pomeni, da so se že pred 80 leti zavedali pomembnosti približevanja statistike širši javnosti in takrat so to jim rekli vzgoja množic, danes pa temu rečemo statistično opismenjevanje. Na statističnem uradu imate, kot pravite, samo v bazi statističnih podatkov več kot milijardo podatkov. Kako pa je s starimi podatki, ki so bili zbrani že prej, ne, pred ustanovitvijo, pred več kot 80 leti, dokam torej seže naša statistična zgodovina? Podatki se niso začeli z ustanovitvijo statističnega urada, ampak mnogo prej. Najstarejši podatki, ki jih imamo pri nas na SURS-u, so z področja prebivalstva in segajo v leto 1922. In tudi to niso bili prvi podatki na področju današnje Slovenije, ampak je bil že v okviru Avstro-Ogrske, sicer leta 1754 izveden popis prebivalstva. Drugač pa je bil po vojni, takoj po vojni je bil izveden popis prebivalstva, ker jih je na področju nekdanje Dravske bonovine in Slovenskega primorja. Zanimalo jih je število prebivalcev in stavb na tem območju, ampak med popisom oziroma med potekom popisa se je spremenila upravna ureditev, zato ta popis ni bil uspešen. Prvi uspešno izveden popis je bil pa potem leta 1948. Pa mogoče še kot zanimivost, po nekaterih virih ne bi bil prvi popis izveden v času Aleksandra Velikega. Zanimalo ga je, koliko ima vojščakov, zato je določil, da morajo na določen dan v določeni krajevni točki vsi vojaki na kup spustiti vsak svoj kamen, ampak ponoč so nepridipravi, neki navihanci, so ta kup kamenja zmanjšali, tako je prišlo menda do prve poneverbe statističnih podatkov. Uradni naziv vaše ustanove je Statistični urad Republike Slovenije. Zdi se mi zanimivo, ne, da je bilo ime vaše ustanove na začetku, torej ob ustanovitvi, skoraj takšno, kot je danes, torej statistični urad, vmes pa se je naziv nekajkrat kar precej spremenil. Naš naziv oziroma naziv tudi drugih institucij mislim, da se prilagajajo družbenim in pa političnim spremembam, tako je tudi seveda v našem primeru. Tale naš naziv Statistični urad Republike Slovenije je 7. po vrsti in danes se nam reče Statistični urad Republike Slovenije. Prvi je, kot ste pravilno navedli, Statistični urad Slovenije, drugače bil pa en izmed najbolj zapletenih nazivov, je bil med letoma 1951 in 1953, glasil se pa je Republiški zavod za statistiko in evidenco pri gospodarskem svetu vlade Ljudske republike Slovenije. Drugače pa je v tem obdobju, teh 80-ih letih, smo imeli 12 direktorjev, sedanja generalna direktorca je 12. po vrsti, najdaljši staž pa je imel Tomaž Banovec in sicer je bil direktor kar 22 let. Pa mogoče še kot zanimivo, saj nam se zdi malo smešen, mogoče imamo malo gikovski smisel za humor. Ena izmed prvih direktorc je bila gospa Excel, se pravi priimek Excel in Excel je še danes urodje, s katerim vsakodnevno upravljamo svoje delo. Vedno ste korak pred nami.
Danes ima statistični urad svoje prostore na Litostrojski 54, to je palača DSU, ki si jo delite z Ministrstvom za notranje zadeve. Je bilo pa pred tem, pred to selitvijo, kar nekaj lokacij, kjer ste bivali, tudi nekaj velikih selitev. Kakšna je pa ta zgodovina statističnega urada? Statistični urad je večinoma deloval na treh lokacijah. Naša elitna lokacija je bila na Prulah, na Možarskem potu 12. To je bila fina lokacija v starem mestnem jedru, kar je bilo dobro glede upravkovo mesto ali pa za popovdne spiti kakšno kavico po službi. Slabša stran je bila pa že takrat parkirišče. To so te zgodbice naše statistične. To parkirišče je bilo pravokotne oblike in na njem smo parkirali kot na trajektu, se pravi v več nizih, v več vrstah. In če si prišel ta prvi, je bilo fino za jih domov, ker si lahko šel kadarkoli, zapletali se pa s tistimi na sredini. In zdaj, če so hoteli domov, so mogli ali počakati, da se prostor sprosti, ali so pa mogli prositi vratarja, da pokliče zaposlene, ki so na vidnem mestu na trajektu pustili svojo interno številko, takrat seveda še ni bilo mobitelov, zato je ključno vlogo pri tej koordinaciji odigral vratar, ki je to klical. Zdaj pa mogoče povem še anekdoto naših PR-ovcev, Zala pa Martin sta prišla približno istočasno na statistični urad, delila sta si mizo in tudi telefon in interno številko, poleg vsega sta imela pa še oba avto enake znamke, s tem, da Martin je imel sivga, Zala pa belga. No in enkrat vrtar pokliče, da je treba prestaviti sivo korso. Martin vzame ključe, gre gor in se prismeji nazaj, ker ni bil njegov avto na potu, ampak Zalin bil, ki je bil pa tako umazan, da so ga zamenjali sivim. To so bile te anekdote z Božarskega pota. Potem naša druga lokacija je bila Parmova 33, tam je bilo pa vzdušje nekoliko bolj prijetno oziroma malo bolj preširno, kaj ti tja so direktorje bolj poredkoma zahajali. To vzdušje se je pa malce dvignilo pred kakšnim novim letom, ko je pohodnik jih dišal po paslju, ki se je v kotlu kuhal v pisarni. Te hodniki so služili našim športnim statističnim igram, igrali smo se lov za zakladom in podobno. So bile pa pisarne v precej klavrnem stanju, iz marsiktere stene ali pa parketa je kakšna bilka pokukala sem paket, tako da smo bili v stiku z naravo, lahko rečemo. Potem smo se pa preselili sem na obrobje Ljubljane in mogoče spet kot zanimivost, leta 1978 je bilo v tedani skupščini sprejet sklep o nabavi računalnika in pa o dodelitvi sredstev za selitev statističnega urada. Zdaj računalnik je prišel na dvorišče kakšno leto kasneje, na obrobi Ljubljane smo se pa preselili šele leta 2012. Ta računalnik je bil tako ogromen takrat, ne, da so te komponente napolnile skoraj celotno dvorišče. Ne. Ja, držim. Ta računalnik so dobili leta 1979 in to je bil en izmed najsodobnejših računalnikov v tem delu Evrope. Zmogljivost računalnika je bila 2 megabajta spomina in pa 2 gigabajta diskovnega prostora je imel. Prepeljali so ga pa na več paletah in ga nekaj časa skladiščili na Hrenovi, to je bilo nasprot Vožarskega pota in je zazel skoraj celotno dvorišče. Je pa ta nov računalnik zahteval spremembe miselnosti pa organizaciji in pa seveda novih znanj. Zato so se naši računalničari izobraževali na japonskem. Ta računalnik je bil namreč japonske proizvodne in to še ni bilo dovolj. Tudi kasneje se je kar velik naših sodelavcev izobraževali pa na Krku pod vodstvom teh japonskih inštruktorjev. Ko ste omenili ne, to vzdušje med zaposlenimi, sem pa nekje zasledila, da je na statističnem uradu v nekem obdobju deloval tudi pevski zbor. Kakšni pevci pa ste statistiki in statističarke? Trenutno ne vem, ker teh dejavnosti ne govorimo več, se je počasih marsikaj dogajalo. Ja, imeli so kulturna, pevska srečanja. Najrajši so se pa že od nekdaj ukvarjali športom in znane so bile jugoslovanske športne igre in so bili naši so se udeleževali z velikim veseljem, to je bilo več dnevno srečanje, ne vem, kje je po Jugoslaviji. In vem, da ena sodelavka, ki je zdaj že v penzionu, je pravila, ona je sodelovala na več teh igrah in sicer oni so imeli ob sredah, so imeli dolge srede, zato ker je bil 42-urni delovnik takrat in te, ki so sodelovali v smučarski reprezentanci, so dobili
prosti shod in pa še kupili sem karto za nakrvalce, da so šli trenirati, tako da so bili dobro pripravljeni. Ja, je šlo za res. Ja. Na Sursu je trenutno zaposlenih nekaj več kot 300 ljudi, točno 304 ste v tem hipu. Kakšna je pa kadrovska slika statističnega urada skozi čas? To se je tudi močno spreminjalo, seveda. Sprva je bilo v Sloveniji na področju statistike nekaj vrhunskih strokovnjakov, ampak manjko je pa operativen statistični kader. Zato so takrat zaposlovali v glavnem osebe z največ srednješolsko izobrazbo, ker drugih pač ni bilo na voljo. Ne. Po letu 1951 se je začela malo bolj masovna proizvodnja in publiciranje in takrat so se pojavljale tudi potrebe po večjem številu zaposlenih. Tako je bilo recimo leta 1949 je bilo zaposlenih 180 sursovcev, 7 let kasneje pa že skoraj 400. Tudi izobrazbena struktura se je vmes močno spreminjala. Leta 50 je imel urad 4 zaposlene s fakultetno izobrazbo, v tem hipu nas je pa takih skoraj 90%. Tako da se je močno dvignil. Se statistiki pogosto srečujete na strokovnih posvetih, razpravljate o aktualnih temah, izmenjujete mnenja, dobre prakse. So bila zelo znana vaša srečanja v Radencih? Prvo srečanje v Radencih je bilo leta 87, potem je postalo to tradicionalno srečanje, trajalo je 3 dni. Na teh srečanjih so bili neki malo višji gostje z področja politike in gospodarstva. Te statistični dnevi so imeli tudi mednarodno udeležbo. Reden gost je bil tudi Jan Fischer, ki je potem kasneje, se pravi leta 2009, postal predsednik češke vlade, tako da smo imeli kar uran goste. Leta 2013 so se pa ta srečanja spremenila, prestavili smo jih na Brdo pri Kranju in pa postalo so enodnevno srečanje in na teh srečanjih ponavadi se razpravlja o eni aktualni temi, recimo inflacija ali pa odpadna hrana, podnebne spremembe. Letos recimo bo tema zaposlovanje oziroma kadrovski manko. Ko se zbere podatke, je te podatke seveda treba obdelati. Marsikaj se je tudi na tem področju spremenilo skozi čas. Kako so se statistiki recimo včasih spoprijemali s temi ogromnimi množicami podatkov? Ja, to je malo zavit v tančico skrivnosti, ker je že res zelo daleč nazaj. Je pa obdelava podatkov vedno potekala na uradu. Nikoli nismo outsourcali ali pa da bi kdo drug delal to namesto nas. Sprva so bili te stroji, najprej smo delali ročno, potem se pa počasi avtomatizirali. Sprva so bili stroji zelo enostavni, šlo pa nekako za neko razvrščanje kartic in potem so jih prešteli. Jaz tega res ne znam bolj podrobno opisati, ker mi je še kar skrivnost. Kasneje smo kupili ta računalnik, o katerem sem že prej govorila, ta, ki je zasedel celo dvorišče na Hrenovi ulici. Potem je pa leta 1988 je pa Surs kupil prve 4 osebne računalnike in vsak teh računalnikov je bil postavljen v neko zastekljeno sobico na hodnikih in za uporabo teh računalnikov se je bilo treba postaviti v vrsto, se pravi smo imeli spisek. Vsak mu je bila dodeljena maksimalno 1 ura uporabe računalnika in kaj smo tam delali, oziroma kaj so delali. Tam so prepisali komentar za objave, ki so ga prej na roke prepisali, so ga zdaj dali v digitalno obliko in odtle je šlo pa bolj vse naprej v tiskarno. Ko govorimo o zgodovinskem razvoju statističnega urada, moramo povedati seveda tudi to, da je bila Slovenija med prvimi državami na svetu, ki je opustila klasičen popis prebivalstva. Bilo je veliko priprav, predvidevam pa tudi, da so bili burni odzivi na napoved te velike spremembe. Leta 70 je zavod že predstavil idejo o ustanovitvi osrednjega registra za področje prebivalstva. Cilji so bili takrat zelo vizionarski in pa še neizvedljivi, ampak so bili pa neverjetno podobni ciljem današnje e-uprave. Govorim seveda o centralnem registru prebivalstva, ki je bil ustanovljen na podlagi popisa leta 1971. Slovenija je pa popis registrsko izvedla popis prebivalstva šele leta 2011 oziroma šele je v narekovajih, zato ker je bila ena izmed prvih držav, ki je popisala prebivalstvo na tak način. Imate prav, tudi že o tem se je govoril veliko prej, recimo
že marca 81, torej tik pred popisom prebivalstva, se je revija 7D sprašvala, se bomo na tak način popisali zadnjikrat. Se pravi, da so to že 30 let pred samim registrskim popisom so se sprašvali, kako je s temi popisi in sicer predvsem z vidika cene, kajti popisi prebivalstva so vedno najdražja akcija vsake državne statistike. No in oni so takrat navajali, da ob sedanjih elektronskih možnostih in razvitosti komunikacij ter ob registrskih matičnih številkah je mogoče za žurno vodenih registrih dobiti vse podatke neprimerno ceneje, jaz pa dodajem še hitreje. Tako da. Tudi pri objavljanju podatkov se je marsikaj spremenilo. Ti najprej niso bili namenjeni javnosti, ne, tako kot imamo zdaj bogate izkušnje. Imeli so celo oznako zaupnosti na začetku. Ja, drži. Najprej so podatke pošiljali samo državnim organom pod to oznako zaupnosti. Šele potem, po letu 51 smo začeli z množično proizvodno statističnih podatkov oziroma s publiciranjem. V vsej zgodovini se je zvrstil velik različnih publikacij, naprimer mesečni statistični pregled, nekateri pomembnejši podatki v Republiki Sloveniji, rezultati raziskovanj, statistične informacije. Verjetno je pa ljudem najbolj znan statistični letopis. Ta je izhajal od leta 1953 do 2013. In zakaj smo ga nehali izdajati? Bil je pravzaprav knjiga tabel. Leta 2011 smo vzpostavili statistično bazo podatkov, danes temu rečemo Sistat, kateri so na voljo, danes je na voljo že več kot milijarda podatkov in s tem je statopis zgubil na uporabnosti. Potem smo ga pa nadomestili z neko manjšo publikacijo, kateri smo na malo bolj igriv način z infografikami, z boljšimi grafičnimi prikazi izpostavili aktualne podatke v Sloveniji in tega smo izdajali do leta 2020. Danes se pa posvečamo bolj digitalnim vsebinam, tako da je naš statistični glavni kanal za informiranje javnosti je spletna stran. Ustanovili smo jo pa leta 96 in to ob razmahu interneta in pa približno leto dni po tistem, ko je vzpostavil svojo spletno stran Amazon. To je bila druga epizoda serije o Statističnem uradu Republike Slovenije. Naša sogovornica je bila Irena Svetin iz oddelka za objavljanje podatkov. Epizodo pa sva pripravili mojstrica zvoka Klara Otorepec in novinarka Tatjana Pirc. Statistični urad je narodni zaklad že 80 let.